V Italiji ter v številnih drugih deželah obhajamo na to nedeljo praznik Kristusovega telesa in krvi, za katerega se pogosto uporablja latinsko ime Corpus Domini in Corpus Christi. S temi besedami je papež Frančišek začel nagovor pred opoldansko molitvijo angelovega češčenja z okna apostolske palače na trgu svetega Petra 18. junija. Vsako nedeljo se cerkvena skupnost stika okoli Evharistije, zakramenta, ki ga je ustanovil Jezus med zadnjo večerjo. Kljub temu pa vsako leto z veseljem obhajamo praznik, posvečen tej osrednji skrivnosti vere, da bi v polnosti izrazili svoje češčenje Kristusu, ki se nam daruje kot hrana in pijača zveličanja, je dejal papež Frančišek in nadaljeval. V Evharistiji se Jezus, kakor je to storil zemavškima učencema, nam romarjem skozi zgodovino pridruži, da bi v nas nahranil vero, upanje in dejavno ljubezen, da bi nas podbujal v preizkušnjah, podpiral pri prizadevanju za pravičnost in mir. Ta solidarna navzočnost Božjega sina je povsod v mestih in na podeželju, na severu in na jugu sveta, v tradicionalno krščanskih deželah kot v tistih za prvo evangelizacijo. V Evharistiji nam on podarja samega sebe kot duhovno moč, da bi nam pomagal uresničiti njegovo zapoved, ljubiti, kot je nas on ljubil, in s tem gradil gostoljubje in odprte skupnosti za potrebe vseh, še posebej za najbolj krhke, revne in pomoči potrebne osebe, je poudaril papež Frančišek in dodal, hraniti se z evharističnim Jezusom pomeni zaupanjem se izročiti njemu ter pustiti se mu voditi. Gre za to, da sprejmemo Jezusa namesto lastnega jaza. Na ta način bo zastonjska ljubezen, ki smo jo prejeli od Kristusa, med obhajilom z delovanjem Svetega Duha, hranila našo ljubezen do Boga in do bratov ter sester, ki jih na naši poti vsak dan srečujemo. Hranjeni s Kristusovim telesom postajamo vedno bolj notranje in konkretno Kristusovo mistično telo.